Pokrovitelji športne oddaje so La Farce Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Ko smo pred 12 leti izbirali ime športne oddaje, smo dali ime Skok v šport. Tudi zaradi tega, ker sem jaz sam kot avtor oddaje bil nekoč smučarski skakalec, ampak ne, nikakor ne tako uspešen kot naš tokratni gost, nekdani svetovni rekorder v smučarskih skokih, Jože Šliber. Dobrodošli v našem studiju. Hvala, dobro večer. Takrat vam nisem čestital, vam bom pa zdaj. Ja. Čestitam vam, ne? Ja, 141 metrov leteti, ni kar tako. To je bilo že. Čeprav se danes sliši to, ko letijo 250, V 50-ih letih, 55-ih letih za 100 metrov več. Ja. Takrat ni bi pomislil nep. Da bi lahko kdo toliko skoči. Ja. No, ampak ne bova začela s tem svetovnim rekordom, ampak se bova vrnila v vaše otroštvo, v vašo borbo, da ste sploh lahko postali smučarski skakalec, ker najprej v tisti rosni mladosti ste pasli kokoši. Pa se sem kokoši in sicer zato, oče pa mama sta rekla, delo, učenje, šport je potrata časa in sta me takoj zaposlila, že, da sem že kot mejhen mulc pasel piščance. Pa se vam ni bilo težko, ne? Ne, ni bilo težko. No, kakšni družini ste živeli? V kmečki družini, bilo nas je 8 otrok. Kje pa? V Kovar pri Tržiču, tako da je bilo. In pač, mi smo se sankali, smučali niti ne, ni bilo prve smuče, sem šele pol 48. leta, ko sem spoznal Poldetak, nas je profesor telovadbe Miha Potočnik pripeljal Poldeta. O tem bova potem še govorila, ampak kako je bilo v tistem otroštvu? V otroštvu prosto poprišeno, bi rekel, smo smučali sanka, niti smučali ne, ker smuč nismo poznali, ni bilo možno. Jaz sem jih še lepo znaj sam naredil dva para pa poznaj kupu. Kako ste jih pa sami naredili? Prve sem naredil tako, da sem sod razdrl, ko smo doma imeli gostilno, ker je na obe strani zakrivljeno. Ni bilo treba krivin delati. Spodno stran sem po oblo svečo namazal, jermena sem pa konjsko prego razrezal, pa za bugor, pa tako opasal. Mam sem 2 metle razdrl, da sem imel za palce. In koliko dolgo so zdržali te smučke? To so eno zimo, ker pa so jih pa ugotovili, da nekaj manjka in so jih me požgali. So rekli, s tem se pa športam se pa najbolj ukvarjal delo in učenje. A to na skrivaj je bilo to vse? Ja, to sem jaz vse na skrivaj delal. A bratje, sestre so vedeli? So bili pa mlajši, ker sem bil najstarejši, niso vedeli kako. Ker od bratov, sester, noben se ni poznaj športam ukvarjal. Jaz edini. Potem drug par sem pa naredil tudi sam, sem pa 2 deske pripravil dolžino smučke, recimo 210 cm, dolge 200, široke 10 cm, pa debele ne 3 cm. In sem jih dal v kotu, ki je mama za prišiče kuhala repo, korene pa tist, in sem jih noter otaknil. Ko se je to prekuhal, sem jih dal v lojtro, zakrivil, en dan pustil, da se je ta krivina utrdila, sem jih vzel ven, krasne krvine in spet sem jermena bil gor na očeva lopasov in sem spet eno sezono skrvej smučal. Kje ste pa imeli skrite smuči, da jih mama ni našla? Ja, pri prijateljih tam. Ne, doma ne. Ampak pa sem jih tudi dam na konci sezone, dam prinesel spravil. In so jih najdeli in je šlo spet. Jaz temu opravim, oboje so šle skozi dimnik. Ja. So jih požgali in skozi dimnik ven so šle. Je bilo kje sovs? Ja, za všesa so me prijeli. A so? Ja, to se pravi, najbrž ima kakšna taka neprijetna beseda tudi. Ampak niste nehali, ne? Ne. Potem sem en par, naslednji par sem kupil že. Sem pa že toliko vedel v smučarskih skokih, da jih že delajo en Bognar v pristavi pri Tržiču jih je delal. In mi jih je naredil jesenove, pač na en graben, že v kovje, vse. In sem jih tudi mogel plačati.
Kako sem pa do denarja prišel, šparovček sem imel, so teti pa strice oddeval, morbit za rojsten dan, kakšen dan, da je tudi tata pa malo stanotr dala. In sem tistega razbil. In sem dobil tist denar in sem smučke plačal. Spet sem bil kregan, smuče sem spet skrival, konc sezone, spet so jih mi skrivali. Tako da sem požgal jih niso, ker so rekli, vedeli, da je bilo neka vrednost, če sem plačal. In sem jih skrival, tako da je. To je bil začetek. Ko sem spoznal v Tržiču v nižji gimnaziji Poldeta, takrat sem se navdušil, da bom začel smučarske skoke. Ne alpsko, kot so v Tržič, je bilo pač Tine Mule, pa Janko Štefe, pa Dorniki. Jaz sem se za skoke odločil. To je bilo vaše. Ker me je Polda navdušil, ker je profesor telovadbe pripeljal Poldeta Janeza, 48. leta v Tržič, takrat sem hodil v nižjo gimnazijo. In Polda me je toliko navdušil, skakal iz pulta dol, vse pripovedal, kako je v planic. Tistega leta je tudi Fričanen 120 metrov planic skočil. Jaz sem rekel, tudi jaz bom skakal. In tako sem ustrajal do konca. In kaj ta slika prikazuje? To prikazuje približno 2005. Jaz sem veliko na Jezerskem preživljam. In tam smo se pogovarjali z enim Ljubljančanom, da me je Miha Potočnik učil telovadbo v Tržič. In tako, jo je rekel, se to je pa moj sosed, prijatelj. Jaz sem rekel, pa ga pa enkrat pripel. Po 50 letih sem ga jaz šele spet spoznal. To je bilo pod enem jesenem, smo sedeli. V takrat naprej, pa približno 10 let, smo se družili, letos januar je pa umrl. 94 let v starosti. Če se ne motim, je pa prva tekma, ki ste jo vi odskakali, tale pokal, je še... Še bo tle. In tole smo pa mi, ko sem jaz začel hoditi v Kranj, v gimnazijo Višjo. Iz Tržiča sem šel v Kranj. V Tržič so bili 3 leta, 1951 smo v Kranj hodili v gimnazijo. In tam sem spoznal že Frankota, Gorjanca, pa tele... Fantek so že v onih skakali in sem se jaz pač navdušil. So me začeli učiti pravilno skakati. In sem tudi že pri Debelaku v Kranju kupil skakalne smuči. In v Naklem smo skakali in tam smo rekli, da namo hodili iz Kovorja v Naku, smo sami naredili skakalnico. Na tej slik se vidi, ko smo naredili skakalnico in ta skok je moj skok na tej skakalnici, ampak to sliko sem dobil šele po 30 letih, spet slučajno, ker nekdo je v Tržičance ukvarjal s fotografijo vse znamenitosti sliko in tako sem jaz dobil ta pravo sliko od tistega leta. In potem v Kranju sem jaz spoznal pevko Marjano. A ja, še prej bi povedal, tole istega leta, 51. je skočil Tavno Lujro, 139 metrov, ki sem 10 let pozneje preskočil njegov rekord. In atrakcija je bil pa tudi Rudi Finžgar na tej skakalnici. On je skočil kakov deleč, on je skočil tudi 126 metrov, ampak je zmeraj padel na ta zadnjo, ker je bil težek, visok. In recimo naslednji let, on je 51-52 let hodil, ker ga je, on se je do kože vse ranil, ta zadnjico. In je bil problem, da so ga cajtali, je bil zelo tak nemiren, ker so mu ga z alkoholom čistili. Se je umislil usnjeno obleko. In to rodečo, da je bil atrakcija in so mu rekli Rote Teufel. In je spet padel na ta zadnjo vse, ampak se ni do kože vdrgnil, tako da je bil. Prva atrakcija je bil Rudi Finžgar, ta druga sem bil pa jaz 61. leta. Ja, z svetovnim rekordem. No, in tole, ker sem pa hodil v gimnazijo za Bežigrad, je bila moja sošolka Marjana Držaj. Takrat smo se fantje pa dekleta med sabo pogovarjali, ker se nismo dobro poznali, kaj kdo počne. Jaz sem rekel, v prostem času se smučarski skoki, pa bo prav, ti si tako suh, pa verjeten nimaš dosti te hrane, prav, da boš boljš treniral, mi je vsak dan nosila sendviče tisto, pol leta, ki so bila skupaj v gimnaziji, ker poznaj sem se pa je preselil
na drugo gimnazijo. Takrat je bilo tako, v tistem kraju, kjer si stanoval, si mogel hoditi v tisto gimnazijo. Jaz sem se preselil v internat Ivana v Cankarjev dom, v Ljubljan, in sem mogel hoditi potem na Vegovo v gimnazijo. Je takrat Marjana Držaj že pela? Ja, začela je pet. Smo šli na izlet na stol nad Begunjem in smo jo gor že odr naredili, ker koča še ni bila dograjena in nam je pela. Je bila tudi potem ste s kaj sodelovala? Nič več, ampak so rekli, poznaj fantje, a miš, da te za ston sendvič nosila, on je mislila, da jo boš osvajal. Jaz sem pa pozabil. No, to je bila pa moja prva tekma srednješolsko prvenstvo v Ljubljan v Gunclah. In sem bil tretji že. To je bila pravzaprav prva uradna tekma. In kar na prvi tekmi praktično po pol leta, ne? Ja, po pol leta. Že tretje mesto. Ja, tretje mesto. Jaz sem moral biti decembra pa januara nekaj v Mostecu skakal in potem pa kar pač sem začel. Tale gospa vas je tudi spremljala, ne? Tale gospa je pa Eberle Minca Rabič, ona je pa učila telovadbo predvojno Poldeta, Janeza Poldo. In do druge svetovne vojne. Potem med vojno se je ona preselila v Belak, ampak je bila zmeraj pripravljena pomagati planici in smučarskim skakalcem, alpincem in tekačem. In vem, da je on meni pomagala, da sem šel na ta prvo tekmo v tujino, v Reichenfels, na tekmo. In finančno pomagala, tako da sem bil na tej tekmi pa že, pač je bila na taka tekma, da sem bil drugi. Ampak sem prvič presegel 200 pik točk na tekmi. Ker je bilo, ponovat so bile točke pod 200, ampak tle sem že dosegel, da sem bil pač drugi. Tudi 40 metrov in pol. Ja, pa 40, pa tako počas so šle te dolžine gor. In potem sem pa... To je pa že? Vmes tiste leta, ne. Sem pač hodil po raznih tekmah po Sloveniji. Potem naslednja, druga tekma, pravzaprav treta. V Ponte Delenje smo šli 59. leta februarja, začetek marca skakati na skakalnico, trampolino, gigante. Tam na tej skakalnici se je smrtno ponesrečil en skakalc, ker tam je bil rekord 99 metrov pa pol 35. leta. In Bine Rogel je bil zmeraj za hece. To je bil ta, kar je pri Pavlihije karikaturist bil. In je rekel, fantje, zdaj pa v vrsto bom vsega zmeril, višino pa širino. Ja, zakaj pa nas bom meril? Ja, moram to tem grobarjem dati mere. Prav, na tej skakalnici se je nekdo že smrtno ponesrečil, ampak to je bil vse bolj za hece. On je bil šaljivc. Takrat se nismo toliko veselili uspehov, ampak smo druge take dogodke. In to je ta skakalnica? Ne, to, ta skakalnica. Na tej skakalnici v Ponte Delenjo je bilo pa treba zbrati najboljšega skakalca za Kulem. To je kulemska skakalnica. In mi smo šli še iz Ponte Delenjo v Sefeld na tekmo. Tekme ni bilo, ker se je takrat ponesrečil en smučarski tekmovalc, smukač iz tega kraja in je bil pogreb na mest tekme in Dečman je rekel, ki je bil vodja prav, ampak enega moramo vsem izbrati za Kulem od naših petih. In je bila izbirna tekma, po izbirni tekmi nas postal v vrsto, pa hod gor pa dol in prav ustal se pred mano in rekel, ti pojdeš v Kulem. Prav hiter spokaj greva na vlak. In gremo na vlak in prireva v Kulem, prav, kje imaš pa smuče? Opet, pozabil sem jih tam na skakalnic. Od razburjena, da je mene določil, da grem v Kulem. In je hitro telefoniral, drug dan so smuče pa šle za mano in tako sem jaz na tekmi v Kulmu dosegel moj osebni rekord 113 metrov. To je to, ta slika. To je ta slika, pa 11. mesto. No, tam so bile dve tekme, ne sobota, nedelja, ne, sem bil 9. na eni 11. tako da imam ne. In od takrat naprej
nisem imel nobenih problemov s klubom pa zvezo, a bom šel na tekmo ven ali ne. No, postali ste reprezentanc, ne? Reprezentanc. Sem bil reprezentanc. Kako sta pa to starša recimo takrat sprejemala? Ne, jaz sem bil že v Ljubljani takrat. Uh-huh. Jaz sem se, ker sem v 6. gimnaziji, sem videl, da moram jeti čim del od staršev. Da me ne bojo nadzirali, kontrolirali. Jaz sem pač se znajdel, sem se stanovanje zrištel, vse. In v Ljubljan, kako hočem jaz to finančno urediti, ne, ker do začetka sem mogel stroške precej sam nositi. Sem v študentski menzi na Miklošičev serviral hrano, da sem imel hrano za ston, opolne pa zvečer. Potem, takrat so že študentski servis deloval in miličniki so rabili študenta miličnika, smo imeli bele trkovine ram. Pa jaz sem znal angliško in tlepi so English in sem bil pomočnik rednega miličnika, policaja za to, če je prišel kakšen turist, da sem lahko komentiral po angliško, kam bi šel, kaj bi rad, pa tako naprej. In tako sem spet denar zaslužil. In ta denar, ki sem ga tle zaslužil, pa ker sem ga dobil od doma za hrano, pa za stanovanje, jaz sem nisem povedal, da se s tem tudi ukvarjam. In sem imel denar za smučarijo, pač kar dost, da sem lahko preživel. In 59. leta naprej mi pa ni bo treba nič več skrbeti, hoditi na tekme, sem dobil vse plačan in za opremo in za od smučarskih zveze in za smuča in za vse tako da. In tako smo mi, to je bilo pa olimpijsko leto, 59. leta se je začel trenirati za olimpijado v Squaw Valley. In smo šli z blotkam v Ponte Delenio na plastiko. No, zdaj pa zakaj je šel blotek z nam. Vsak bi pomislil, da bo šel trenera, ne, da, če gremo na trening. Ampak on se je še kar spoznal v skoke. On je šel zato, da bi plastično skakalnico naredil v Ljubljan. In v Ponte Delenio je pa to skakalnico preštudiral. In mene pa Pečarja je sprašal, kakšna je skakalnica, sva rekla na led. Ropota, ker je ta plastika je sestavljena streha. Prav to ne moramo naći, to bo ropotal. Kaj pa do skok je pa trd? In rekel, v Ljubljan bomo podali en meter barjanske šote, bo pa mihkejši do skok. Pa so pa še rekla, veste, plastiko je pa treba polivati z vodo, da se zažge vse skup, trenje. In so rekla, če pa padeš, si pa v smoker. Rekel, ti pa navta smela padati. To je bolj zahecar. No in potem je bilo, da je jesen umrl v novembra, ni mogel ne plastike, Začeti, dokončati. Potem je nam govoril veliko nove velikanke v Planic, sta jo to prevzela brata Gorišek in tako naprej. Uh-huh. In mi smo šli pa tistega leta tudi na Triglav. Uh-huh. Na, to je pa to, ne? Ta slika. Na smučanje na ledeniku in tle se vidi, vsak dan, en teden smo bili gor, zjutraj po zajtrku na vrh Triglava, pa nazaj, vsak dan, dopolne na trening na ledeniku, popolne malo počivati pa trening in takrat je bil že naš trener Karel Klančnik. To je pa ta. In mimo grede, da ne bo kdo mislil, da je to po zimi, ne? Ne, to je bilo avgusta. Avgusta, ker je bil sneg skoraj do strehe stolpa, tega Aljaževega stolpa. Ste bili velikokrat na Triglavu? Takrat sem bil vsak dan, en teden. Ampak poznaj pa še dvakrat. Še dvakrat. A takrat pa ni bilo toliko snega. Ne. Ne vem, sneg se je začel taliti bolj. Ni toliko. Očitno. Ja. Se tudi jaz sem to sliko dal v Mojstrenem muzeju, muzeju planinskem. Niso mogli verjeti, da je bilo toliko snega takrat. Uh-huh. Ja. No, to je pa ta trener, ne? Trener, ki nas je treniral 59, 60, 61. Smo pa imeli že redenega trener. Ampak vam pa ni hodil. Kako je bilo z vašimi olimpijskimi igrami? No, olimpijske igre, mi smo v Garmišu sem dosegel normo. To je, sem bil tretji. Jaz pa Jemc sva bila, Beogradu so dali norme. Na eni skakalnice pod 3% na prvi tekmi. In v Garmišu sem bil tretji in sem že dosegel normo pod 3%.
Jemc je bil šesti in dosegel normo pod 6 B normo. V Innsbrucku sem jaz dosegel tudi B normo, pa v Innsbrucku in Jemce trikrat B normo dosegel. To se pravi, so bili oba kandidata za Ameriko, ampak šli nismo za to, ker so najprej rekli, ni denarja, denar se je zbral. Na koncu, ko je bil denar zbran, bi mogla jeti, so pa rekli, kot državo nismo prijavljen bili v Ameriki, ker smo mogli plačati kotizacijo za tiste stroške, če slučajno ne bi šli. Pač. Kako je bilo takrat? Kako vam je to padlo? Ni nam bilo vse, ampak oni so rekli, dobro, boš šel pa na univerzijado, študentsko to igro. Sem rekel, če nisem bil za olimpijado dober, tudi kaj ne grem. Sem se oprl, enostavno sem dobil črno piko. Ampak mi ni bilo žal, ker naslednje let so bile pa, je bil pa v Oberstdorf, sem rekel, če sem bil v Kulme tako, brez problemov, nekako dober. To je vse Oberstdorf, ne? Ja, in so bili pa najprej izbirne tekme v Planic. Kdo bo šel? V Oberstdorf. In v Planic smo mi imeli in na prvi skok sem šel najdalj 84 metrov daleč in na led so povišali, jaz sem šel še dalj in sem padel in sem se zvil nogo v gležnu. In če grem jaz do zdravnice, ki je bila zmeraj zraven, me bo posnala v bolnico, mora biti Oberstdorfa ne bo. In sem šel za žičenco, tam smo imeli žičenco gor, in sem si sam bandažiral nogo. Pod peto sem se dal penasto gumo, tako da sem vso težo imel na prstih, peta je pa visela na penasti gumi. In sem šel še dvakrat skočiti. S tako nogo? S tako nogo in pač z bolečino sem lepo doskočil, so rekel, v redu, bo šel in tako sva šla jaz pričar pa Langus v Oberstdorf. Do odhoda so rekli, da delajo gor borove obkladke, seveda noga je bila taka podplut, bila flodrasta. In ko pridemo na kolodvor v Belak, smo se srečali spet z Minco Eberle Rabič, planiško mati smo je pravili, se ona pogovarja z Dečmanom, jaz pa s pečarjem hodim gor pa dol. In vidi, da šepam, rekla Tone. Pa je ona ušli, bar je pustil, da je vskakal, se je vše polomil, prav boš ti kriv. Se neko Minca bo že videla in potem, ko so se pozneje srečali, rekla si pa tudi pregnan s tako nogo, si mogel skakati. Kako pa je bilo, no? Verjetno je bilo težko, ne? No, in ko smo prišli v Oberstdorf, me je takoj Dečman pelil do maserja. Me je vsak dan masiral nogo zjutraj zvečer do solz. Me je pač utiral tiste smole pa tako. A ste vi recimo to velikanko v Oberstdorfu že kdaj preiskakali? Ne, nikoli. Nikoli. No, vsako velikanko sem šel. Tole ste pa videli, ko ste prišli. To, ko smo šli, mi smo se zvečer pelali skozi pod to skakalnico. In pravi, poglej gor, to je pa nalet te skakalnice. To je zelo strašljivo delovalo. To je bilo, ko smo se gor povspeli, 165 stopnic se je mogel prehoditi. Zdaj je tako, ne? No, zdaj do današnje pa železobetonska konstrukcija. Tudi strašno deluje, no? Ko priješ na vrh, se sem bil ne dvakrat gor na vrh. To je grozotno dol, pogledaš. Višina smrek, plus še enkrat višina smrek, je to stolp visok, nekako 70 metrov. Pa je bilo to stabilno? To je njihov četrt metra levo, četrt desno, ker konstrukcija mora biti sestavljena gibljivo. Drugač se polom. Recimo, vsi mostovi, te, ki se delajo, so na valčkih, nihajo, niso fiksni. In tako vse to gradbenike vejo povejo. No, in to je pa pogled na skakalnico. No in potem so se začeli skoki, ne? In četrtek je bil prvi trening. V četrtek sem skočil. Prvi skok sem se pelil sem tako čez, pač potipal, sem skočil 101 meter. Drugi skok 129, 131. In zvečer, ko jaz pridem, večer je mu prav Dečman, prav, veš, da si ti med kandidati za nov svetovni rekord. Ja, kako? Ja, pravijo, konstruktor skakalnice, ta uradninak povedal, Bruno Morec pa drugi, da ti so te opazili, da te dva skoka se oba zamudil. Če bo šel jel, bo šel deleč. In tako sem jaz tisto noč, pač
sanjo v novem rekordu, ne? Če so me določili. In se neko druga ne smem zamuditi. Prvi skok sem zamudil, 124 metrov. Ampak kako? Na to skakalnico se jih od spodna do vrha vse hodil peš. Prvo polovico do umetnega naleta se jim nosača smuči, jim isto številko kot sam tekmovalc in te smuče gor nesel, jaz počas gor in gor se je poiskal to številko. Se vzel smuče in se šel potem stolpu gor umetnem 165 stopnic. Je bo treba prehoditi. Ker se na vrh prišel, malo za usapi, se je še ugotovil, da se ta naprava gunca levo-desno. Ampak jaz sem bil skoncentriran v tem drugem skoku. Mimo grede, je bilo kaj tistega straha, ne. Adrenalina, nič? Ne. Čim dalj skočiti, se sem rekla, da ima rekord, moram skočiti. In jaz sem se spustil. Je to to? To. V nalet. Dva koraka, tri naredil, da pospešem brzino. Ko pridem na mizo, sem ugotovil, da sem skoraj 100% oddrinil in letu, brez korektur. Jaz sem vse pod sabo. Z rokami naprej. Smuče že vestil. Letu in pod sabo vidim 100 metrov zelene vejce čez, 110, 120, 130, 140, jaz pa še zmeraj v zrak. In sem že vedel, da je ta prava dolžina in sem lepo v telemark pristal. To? In sem na koncu hiter se ustavil pa pogledal, kam bojo smrekovo vejco zapičile. In so jo zapičile pod 140. Seveda, ta konstruktor skakalnice, Heini Klopfer, je bil arhitekt, sam skakalc in vodja tekmovanja je pol ure meril ta skok. Jaz sem smislil, bo kaj, zakaj. Ampak nemška natančnost. A je sam natančnost bilo? Ali jih je malo motilo, da je to Slovenec? Ker sem imel kandidata Nemca tudi. Sam jaz sem ga preskočil tistega Nemca. In je zmeril in potem pove uradni napovedovalec Bruno Moravec, najprej v slovenščini. To je Bruno Moravec. To je bilo slikan za 60-letnico v Planici in mojega. In je v slovenščini napovedal, Šliba Jože je postavil nov svetovni rekord. 141 metrov. Jaz sem bil pri sebi. Takrat je pa bil 139. 139 let star. In kaj ste bi takrat naredili? In takrat sem bil jaz presenečen. En sam gledalce je priletel, vende me čestita. In to je bil moj prijatelj z Ljubljane, ki slučajno v Minhnu bil in rekel, grem gledati, kaj bo Štivar naredil v Oberstdorf, ampak mu ni bo... Še danes mu ni žal, ki se srečava, je bil vesel, da je nekaj doživil. Kaj pa publika? Publika pa ni razumela. Novinarje naše seveda so me hitre čestitali, ampak ko je pa povedal v nemščini, je bilo pa konc tega vesela. Mislim, je bil vesela, ampak jaz nisem mogel tretje serije še skočiti, ker so me novinarje pa vsi dobili v obroč in me niso spustili iz tega ven. Ko se je to umirilo, je prišel k meni lepo oblečen moški. In rekel, da bi se z mano slikal, se slikava, zvečer grem na masažo in gotovil, da je bil ta isti moški, lepo oblečen, moj maser, rešitelj, odrešenik mojih bolečin gležna, da pravzaprav grenemo zasluga, da sem jaz tudi dobro skočil, ampak mu nisem dal vedeti, da ga nisem poznal. In lepo. Zelo vesel sem bil, da sem mu lahko izpolnil zelo, da sem se z njemu slikal. Kaj pa, če bi rekel, se namaram slikati. Sramota velika bi bila. Sramota pa vas je rešil na nek način. Pa rešil me, ja. Niste pa potem tretje serije skočili? Ne, nisem. In? Nič hudega, to je bil... Važni bil rekord, ne? Ker ti se imel tri skoke, dva najboljša se štejo. Jaz sem imel dva skoka. In sem bil četrti v tistem. Četrti, ne? Četrti. S svetovnim rekordom. Ki ste ga potem držali? Do 64. leta. No, 62. leta je v Kulmu je bil izenačen. 64. je bil
najprej zanačen v Oberstdorfu, potem pa dva preskočen 142 metrov, pa 144 za Daniel na koncu. Vi ste še poskušali, kdaj v Oberstdorfu? Ne, jaz sem se pa, ko sem prišel v Ljubljano. No, se to je bilo še tisto po tekmi, ne? To je po tekmi, smo se v Minhnu dobili z vodjem. Mi smo šli skakalci en del v skandinavsko turnejo, to, kako zdaj hodijo isto. Uh-huh. En del je šel pa v Ljubljano. Vodja naš je bil Tene Dočman, ki je šel nazaj v Ljubljano. Vili Bernik, to je ta, je pa nas peral v Skandinavijo. Ste bili kaj uspešni v Skandinaviji? Jaz pravim, iz velike na malo je težko, to se je videl pri Prevcu. Tako. Na moč. Moče mi je trening na skakalnici. Jaz sem pa na vse te skakalnice prvič skakal. Kako pa so vas, recimo, Skandinavci sprejemali kot svetovnega rekorderja? To sem imel zelo lepo. Recimo, finska letalska družba, že na letalu, ko smo se pelali, so ugotovili, kjer ga pelijo, so mi dali krasen lovski nož, pa gor ugraviran Air Finland, pa tako da. Pozorni so bili, ne? So bili pozorni, ne? Ste bili znani, ne? Znam. Recimo, v Holmenkollmek smo skakali. Uh-huh. A veste, koliko je skakal takrat na tej treningu? Čez 100 skakalcev. Mi smo imeli številke in se jim v kartonček. Se je mogel s kartončkom prideti, se je samo dvakrat lahko skočil in tega je on prečvikal, tako kot karte za vlak. Aha. Tretjič nisem mogel večeti. In tako, mislim, zato je toliko dobrih skakalcev bo Skandinavcev. In čisto vsi so si na tekmo uvrstili? Ja, tisti so se uvrstili, niso poslali jih vseh. In v obeh serijah? In v obeh serijah pa so pa... Dolga tekme so bile, ne? Ja, to se je skakal dolgo. To je trajalo, ne? Ampak sprejem je bil pa tudi v Ljubljani, ne? No, potem smo pa prišli iz skandinavske turneje 15. marca, to sem se zapomnil, in je bil pred kolodvorom sprejem, množica mladine, navdušencev tega športa, v glavnem samo mladi. In tam so rekli 3500 do 4000 nekak je bilo teh. No, meni tole deluje še bistveno več, no, mimo grede. Bilo kje solzic takrat potem od ponosa? Seveda. No, to pred železniško postaje še ista situacija. To se pravi, vse, kar se vidi, cela do ceste, tudi čez cesto, cesta je bila zaprta, vse bo polhen ljudi. Takrat ste se pa res počutili junak, ne? Ja, seveda. No, tole... To je pa tudi zanimivo, ne? Zanimivo. Pričakala sta me pri vhodu na tribuno starša z punco, to se pravi sedanjo ženo, in smo se skup slikali, pa sem se mislil, sta se lep primislila in sta ugotovila, da je nekaj lep pomagal, da sta mi nagajala. Zanimivo je bilo, ne, ko je oče poslušal prek radija. Ko je pa radio poslušal v petek, na kmete hodijo na malce v petek, da poslušajo radio vremensko, poročila, ko je radio rekel, da je njegov sin postavil svetovni rekord v Oberstdorfu, možlica z rok pade, vzame denarnico, gre v gostilno, da za rundo in posluša komentarje. To je bilo, mislim, za njega. On je spremenil mnenje, ampak se je mislil, najbolj še bo pa prav, da smo mu nagajali. On je kar silil nekaj, kar ni vedel, kaj je. Ampak tako svetovni rekord ste dosegli, kot šolo dokončali. Torej, sta starša na nek način uspela. Uspe, ampak zamudil sem šolo, jo. Ste jo pa. Ja, sem dokončal. Ja. Mamo je bilo kaj strah, ko ste skakali, se vedla je, ne? Ja, mama, vem, da takrat me pa je pravila, je bila v bolnici. Tist teden, ko sem jaz bil v Oberstdorfu. In ko so zdravnik, so vedli, da jaz skačem, ne, Šlibar, in so je dal radio preposla, da je poslušala. O, je rekla, pa ja na vse... Predelec skako, prav se bo še obu. Mislim, to je bil moj komentar. Ne. Tako. No, mimo glede tole, ko ste dejali predaleč, se vam je kdaj zgodilo na kakšni manjši skakalnici, da ste šli na poden, ko smo rekli? Na to je zelo nevarno. Na poden sem šel v Garmisch-Partenkirchen. 60. leta v prvi seriji sem bil. Najdaljši 84 metrov, rekord je bil takrat 92, jaz sem šel pa 93, pa pol v radius in sem šel. Ravnina je takrat šla prot men. Ko ti letiš predeleč, gre ravnina prot tem, doskočil, noge so me klecen, telemark nisem mogel in sem šel ribo ven.
In se, šo... vi ste mi dejali prej, če ste že padli, ste na ribco, ne? Ja, sem šel naprej, ne nazaj, kaki. Nazaj so ti spadali, ki so imeli, ki niso upali predeli. Pa prej ste rekli, ki so imeli pretežko rit, ne? Težko, ja. Ampak lažje je nazaj kot naprej, ne? Ja, naprej, glavno z rokan, zato, da se zaščiteš obraz in... Si pogledal, za mano so preletele smučke, so me udarile v ta zadnjo, serijo so razvelavile in še enkrat smo šli z izga na leta in pa pač pretresen, pa vse sem skočil 79 metrov, ampak sem bil tretji, vsem tretji. Recimo po moje, če ne bi bili še enkrat, če bi z izga na leta še enkrat skakal, bi bil lahko prvi, drugi. Ja, no, dobro, to je že imem. Pa je na vas vplivalo, recimo, padec, potem ja, pa ne zaletje, ne? Ampak verjetno manj, če ste šli takoj isti dan to popraviti, ja, kakor pa, da je to šla, raslo z vami. Potem smo šli, v Innsbruck sem bil šel, deveti, v Bischofen 12 in te smo te norme dosegli za olimpijske igre. Ja. No, prislužili, jaz sem vas prej vprašal, koliko ste vi s svetovnim rekordom zaslužili, koliko ste sploh kot reprezentant zaslužili, vemo, koliko zdaj nekateri zaslužijo, ki so dobri. Dobro, ja. Nekaj ste si, ne? Tole ja, je, ne? Recimo, prijeditelj, ni, to so bile nepraktične nagrade, sem že pozabil, kaj je sploh bilo. Ampak, ko sem prišel v Ljubljano, so rekli, sem dobil spačka. Izvršni svet Slovenije in Zveza športov Slovenije me je podaril spačka. A ne, vsi mislijo, da ga je dal Beograd, ne. Ampak Zveza športov Slovenije in pa Zvezni izvršni svet Slovenije. Jaz... Ampak Beograd je pa dal, oziroma Tito, ja. Vam je pa dal uro, ki jo nosite še vedno. Beograd me je pa dal, pravzaprav Tito, ki je bil pač za šport, on je bil duša za to šport. To, ja, me je pa dal uro. Njegov podpis. Schaffhausen z njegovim podpisom. In recimo, ko smo prišli v Beograd, ne, to je bil za dan mladosti, je bil ta sprejem, da sem dobil uro in so rekli, nogometaši, pa zakaj, smo, so komentirali, zakaj se toliko Slovenci družite, prav, se smo tudi mi dobri športniki. In rekel, ste kaj, vas imam vsak dan do ruke, prav Slovenci so pa deleč od mene. Je ja. Bil. Ta spaček je dolgo vozil? Tega sem imel 7 let, do 110 tisoč kilometrov sem mi služil 7 let in potem pač je bila prilika, sem ga prodal in kupil spet novega Citroena. In takrat ste, ste imeli izpit že za avto? Takrat sem ga odpeljal, sem brez izpita. Aha. Sem ga vozil, čakajte, en mesec sem ga brez izpita vozil. Pa, ker so bili... Sem poznal, kdo ga voz. Nekaj sem izkus prste pogledal. No. Vam se je kako potem nadaljevala ta športna no, potem, pot? So, jaz sem se najprej sprejemil na se Krajger, na izvršnem to svetu. To je bilo še to, ne? To je bilo to. Potem sem se poročil, šel so datum za 18 mesecev, ki nisem imel diploma. Takrat je bilo treba iti, ne? Do 27. leta. V letu moraš jeti redno k sodata. A imaš diploma ali nimaš diplomo? Nisem mogel več prelagati. In v mesec sem pripravljal diplomo še. Ko sem odslužil vojsko, tiste pol leta sem diplomo dokončal in skoraj s 30. letem sem šel v službo in potem sem bil vse do 90. leta v službi, takrat je bila ta kriza, gospodarska kriza, a ne Slovenci, razpad Jugoslavije, bi rekel takrat. Slovenci so se v Beograd takrat so zapustili tisto sejo. Sejo, ja. Ja, ki je centralnega komiteja. Ja. Eni so prišli savze, ne, ja. Sem se spomnil. In takrat smo tudi mi mogli jeti na Slovenijo, ali jaz sem bil v službi, v penzijo, kdo je imel pogoje, najnižje pogoje, pač smo šli v penzijo in potem sem vse do, ker takrat je bil 69. leta, je bila zgrajena nova Blautkova velikanka, zgradila, projekte pa gradila sta jo brata Gorišek. In takrat sem bil jaz sprejet v tekmovalni zbor OK Planica. In vi ste tako sodelovali in s Planico začel, na različnih delih, ne? Delih, najprej z orodjem, potem sem bil pomočnik na mizi,
štarterna mizi in na koncu sem bil vodja tekmovanja, pomočnik vodja tekmovanja Goriška. In ko sem bil pač star 65 let, FISA napravila pravijo, ne moreš več opravljati, da nisi psihofizično več sposoben, tako kot nogometaši, rokometaši, imajo enorme meje, da je treba nekaj. No, potem sem pa začel se pa, mi je bilo dolg čas, treba je bilo se ukvarjati s smučarijo, sem se pa začel ukvarjati s knjigam, sem rekel, vse to, kar se je zgodilo, je treba... To je bila prva vaša knjiga, ja, ne? Ja, spraviti v knjigo, opisano besedo, da je navdo rekla, rekla, kazala, pa se kaj pozab. In tole sem jaz, smo jo kar štir leta smo jo to delali, bilo nas je kar 13 članov uredniškega odbora, 15 avtorjev je bil... Najprej Svetozar Guček najstarejši del je pisal, potem je bil Marko Rožman ta drug del, Eugen Bergant ta tretji del, potem je Žako Mili Oto ta zadnji del, ko se je svetovni pokal začel uveljavljati, in Bras Vladimir pa tehnični del. To, kde je bila res ta knjiga, ima vse upisano, 65 let plenice, naslovnico smo pa tak pač dal Peterko, ker je bil takrat... Na vrhuncu. Špica, ne? Špica. Je sama dobil špica, kristalne ne? Golobuse, pa tako naprej. Tako, no, je. Potem, ko je bilo to konc, je bil sem hodil tekme gledati v Planico, se pojavil sin od Svetozarja Gučka. Prav bi ti zbiral za mojo knjigo, ki imam pripravljeno, Planica, Josogorc in slovensko smučanje. Prav, nekaj denarja imam, vse imam že, prav manjka mi pa še ne 6-7 tisoč evrov. Prav, bom ti pomagal zbirati, ampak pod pogojem, če ti men pomagal, sem rekel, jaz imam pa že novo idejo za ta drugo planiško knjigo. Ker za 80 let se pa spodob, da pride nova knjiga ven. In je, sva se zmenila in on je lepo, sem mu najdel založnika za to knjigo za to, ja. In denar in vse in knjiga je šla konc leta 2012 in ta knjiga Na krilih smučarskih letalcev, sem pa spet pač vse bil organizator kot un prta prvi, finance in vse in Aleš Guček je začel. Glavni pisec je bil Oto Žakomeli, pomagal mu je Svetozar Guček, jaz pa vse ostalo. Založnika, tiskarja in tako. In knjiga je izšla in danes recimo imamo še, recimo, prodaja se v Kranjski Gori v lokalne, v tej turistični organizaciji. V Planicah prodaja en gospod Nučič Jože, pač tam, potem se prodaje v Tržič v eni založbi, Aurora, in na zalogih imamo pa še 60 knjig, to se prav upam, da letos bojo vse knjige, ampak ene 50-60 teh bomo pa pustili v rezervi za stare čase, ker te knjige, ta prve, smo vse razprodali, kakšen veliko povpraševanje je bilo pol in nam je bilo žal, da jih pokaže, kako imamo radi Slovenci smučanje in smučarske skoke. No, vi ste... Ja. In ta knjiga je zdaj pošla. Bomo pa v Planic, smo se z založnikom Švarc Print zmenili, da bomo to knjigo in Gučkovo knjigo podarili s prvim 10. tekmovalcem svetovnega skupnega pokala in njihovim trenerjem. Vsak bo dobil po te dve knjige za spomin na začetke, ker prva knjiga opisuje začetke, ta druga konec Planice, da bojo vedeli, kje se je začela Planica in kje se nadaljuje Planica. Ta zadnja knjiga je v polovico slovensk, polovico anglešk, una od Aleša Gučka je pa povzetek v angleščini, pa vse slike imajo povzetek v angleščini. Če pa navdo kaj vedle, mu jo pa mogla najdeti slovar angleško-slovenskega jezika ali pa nemskega. No. Glede na to, da veliko krat prihajajo v naše kraje, že malce tudi razumejo. Ja. In no, ker je tako kot letalstvo, je tudi smučarija vsa v angleškem jeziku. Tako smo se odločili, da bo
knjiga v angleščini. No, vi niste skakali samo na velikankah, vi ste bili pogosto tudi na tej kisoški velikanki v Kisovcu, ne? Ja, v Kisovcu sem enkrat skakal, potem v Trbovljah sem skakal. Iz Trbovlj je tale lampa. In sem dobil tam rudarsko svetilko, skakal sem 54-55 leta, no, in enkrat 55 tle piše, sem dobil rudarsko svetilko, sem bil prvi. Še danes mi gori, če bi jo prižgal, je plamen, s noč sem jo probal in gori. Tako da, dela. Ja, dela, okay, po tokah, po 60-ih letih material še zmeraj deluje. Mi, glede na to, da smo v Kisovcu, kjer je lep skakalni center, ste se kdaj potem po tisti tekmi še vračali v Kisovec? Ne, nikoli. Torej, danes, po snemanju te oddaje, si bomo skakalnico malce ogledali. Ja, je drugače, kot je bilo. Sigurno, ker je v plastike, ne zdaj. Tako, ja. No, zdaj še malce pa snega. Povečana pa to hode. Povečana ni, ja. Precej veliko povečana, je pa zelo sodobno pripravljena. Vi ste pa tudi vsa ta leta spremljali smučarske skoke in tudi razvoj smučarskih skokov. Zdaj, če primeramo vašo opremo, ne, zdajšnjo, v takrat v vaših časih je to bistveno razlika. Mi smo bili takrat, prve smučke so bile, da se jih mogo lakirati, so bile lesene, ne? Hovde, hikori. No, potem so prišle plastika, to je bilo pa že drugače. Se očistil pa namazal glede na sneh. Oprema. Čevli so bile tak, kakor sem za tiste čase nizki. Gojzari. Gojzari, ne visok. Danes imajo, recimo, višje, pa odzadej ima opornico, ne, da, na, da ga ne, če doskok preveč težo nazaj, da ga ne porine na hrbet. Večina, če pade, pade naprej, ne. Uh-huh. Hlače so bile. Kramgar, pač špic hoze, polovar, volnen to, ki je tale. Tako. Ja, no, še boljša volna taka, grapova, volnene rukovice, volnena kapa, očal nismo imeli, ali pa smo jih imeli odvisen, če je bilo snežen, pa tak, si dal očala gor, drugač pa ne. Smo bili, upor je bil velik, verjetno zato smo tudi višji nalete imeli in tudi višja brzina je bila, recimo, jaz sem imel takrat 103 km na uro. Pri rekordu. Pri rekordu. Tavno je Luro, 10 let nazaj, 51. leta, iz zapiskov sem prebral, da je mu 115 na uro. Mm-hmm. Prevc po 54 letih za mojega skok, rekorda. Za pole 250 metrov? 250 je mu pa 100 metrov. To se pravi, oprema se zboljšuje, brzine se zmanjšujejo. In je bil za en večer na, men se del to, ja, včeraj, sta govorila, petek pa Jelko Gros, pri temu, ki je zvečer, ko je že globu, vsako ima že, ja, ga je vprašal, kdaj bo pa 300 metrov. In sta dvomljiva tako, se jaz sem povedal drugim, Grosa povprašal, se rekel, veš, daj, 2040 bo 300 metrov. Ko si pa to zračunal? Sem rekel, 34. leta, pa do mojega rekorda je to kmenil, sem zračunal, da je vsak let 2 metra poprečno šlo gor. Od mojega rekorda 140, pa do prevčega 110, je približno 55 let, spet 2 metra gor, 110 je spet 250. Se rekel, zdaj pa čez 25 let, 50 metrov gor je pa 300. Mislim, statistika tako kaže. Seveda, če bi normalne te razmere šle naprej, oprema se bo mogla zboljšati, objekti se bodo mogli malo spremeniti in tako. Lahko. Koliko je pa ta sprememba v slogu prinesla? Recimo, to je Jan Boklov, začetek glede sloga. Ta sprememba velik. Recimo, jaz bom za primerjav dal. Takrat smo bili ozki pa dolgi. In, če te, in se bil tak levo-desno, te gor potignil veter, ali pa odzadej v hrbet dol. Smo bili ozki. Zdaj, če nisi imel točen ravnotežje na sredin, si hiter padel levo-desno. Ta vestil. Zdaj pa stabilnost. Boklev je pa krajši, širši in če imaš na sred ravnotežje, centru, se samo plavaš.
Če pa mehen levo, desno, se pa hiter korigiraš, se vidi. Vse to se opazi zdaj. Ja, se opazi. Počasni posnetki. Samo pri stilu to vpliva. Prej si pa lahko padel, danes se to ne pade. To je velika varnost skakal. Boklo je imel mogoče smolo, ki je s tem začel, ker so ga slabo ocenevali. On je skakal tam 89-90 leta. On je skakal 10 metrov dal. Ja. V cene je dobil 3 točke na sodnika manj. In je bil še vse en prvi. Pa so naslednjo sezono. Potem so pa fisi ugotovljali, da je varno skakati tako del, pa deleč je skakal in so ta stil uveljavljali. Recimo prej si stil osko, roke so bile lahko naprej ali pa nazaj. Danes se pa v tem ves stilem samo z rokam nazaj skače. Naprej se ne skače. Ne več. Ne, ne priznava. Tako, ja. Ja, za 20 pik. Kaj napovedujete? Zdaj, Prevc je imel svetovni rekord slab dan, ne? Ja, slab dan. On je skočil 250, ne? Recimo, menj kot 24 ur, da ja, je imel, ne? Ampak naslednji dan kaj? Oni so imeli kvalifikacije, to je bila sobota, tako. Oni so imeli kvalifikacije za nedeljsko tekmo. Ampak on je bil že kvalificiran, ampak je naredil trening skok. Ta skakalnica je muhasta na planici, pa Kulmu, pa v Oberstdorfu. Ona je noter, v enem fjordu noter, v skalovju to. Vetrovi ne pridejo, prve dve tretjine je ta vzgonski, se veter pojav noter, ta zgornji del pa ne toliko. In ko je on za trening skočil, pa če je probal spet, ne, in nimo tiste... Prve tretjine ni mogel preleteti s tisto brzino na leta in je kar padel dol. In je doskočil, je padel in je gledal, kje so smuče, da ne bojo za njemu preletele, a ne, smuče je polomil. In on je bil pretresen pa z novim smučem. To vpliva vse. In on ni mogel pol kar skočiti, ne vem kako dober, na tekmi pol. Tako da je pol, en skok je bil dober, en pa ne. Ne, tako. Pa slabši, ne. Ja. Je pa Rus zelo, Vasiljev zelo daleč poletel. In tistega skoka v Drusa nisem videl, ker je bila to kvalifikacija. Tako. In mislim, naška, da 254,5. Ja. Naši ga niso smeli predvajati, ker je to Eurošport, to so pa te avtorske pravice. Ja. Bi mogli zaprositi, ampak so rekli, da bi Prevca prikazali, pa Rusa, so rekli, ne bomo delali stroškov. Prav, si itak ni bilo omembe vredno, a ne, da bi gledali slabe, slab skok Prevca, pa Rusa, ki je tudi padel, a ne, podar so tako, da bi bilo. No, potem je pa spet zdaj šel pa, rekord Norvežanom. Ja, ampak zdaj, ki šel naprej na tekme tele, on na svetovnem prvenstvu. Z velike skakalnice je težko na mali skakalnice skakati. To je iz mojih izkušenj, vem, ko smo šli v skandinavsko turnejo takrat. Oni so šli isto v Skandinavijo, v Švedsko na svetovnem prvenstvu. On je en skok dober, en ga ne. Je premal skokov je mu na teh manjših. Zgubiš verjetno občutek, ne? Občutek, ja. Nimaš pritiska pod... Avstrijci so pa velikanko spustili ven, pa tudi ja, Poljaki. So jo ven spustili, ki so vedeli, kako je to. In uspeli. Uspeli, ja. Uspeli. To je. No, sej, se nič kritičnega v naši. Smo imeli, imamo vsaj dol, svetovni rekord, on ima že iz prejšnjih let tudi svetovnih prvenstv kolajne. In... Se špara za planico. Kaj bo po planici? Zdaj nekateri pravijo, da ne smejo govoriti, da se da skočiti več kot 250 metrov. 252 se da. Ne? Se da, ne? Ste si da, in bomo videli, mora pa biti, objekt je pripravljen, mora biti vreme, tak, da bo ta prav zgonski veter, potem mora biti, oprema je, potem mora pa biti preditelj, mora ta prav na letno do... Za letišče izbrati tist, pa skakalč mora bil takrat pripravljen za tist skok. Lahko je za en skok dober pripravljen, za drugega ne. Vsaka beseda, ki ti nekdo reče slab, a ne, to je izkušen, vem, vpliva. Ni se izbran. Vem, men so dosti kateli, jaz sem bil mlajši, pa starejši so ti kakšno tako besedo rekli, da se dekoncentrirajo, so bili neučljiv, da bi en mlajši njih preskakal. In vas lahko to vrže stira, ne? Te lahko, to, ko jaz prevca čisto razumem.
ampak mislim, da bo obdržal rumeno majico do planice. No, super. Ja. Pa potem tam je dokončno osvojil. To bi bilo super. Praznovali. Praznovali. Mida najo pa čaka še žrebanje po kratkih oglasih. Ja, drži. Evo, v tem zadnjem delu oddaje nas čaka še nagradno žrebanje. Zastavili bomo tudi dve novi nagradni vprašanji. Prvo nagradno vprašanje v oddaji Skok v šport je bilo, oziroma prejšnjo. Dva slovenska smučarska skakalca sta doslej postavila svetovni rekord v poletih. Eden je bil naš gost Jože Šlibar, drugi pa, in vprašaj smo zraven pripisali, in seveda pravilen odgovor je Primož. Prevc Peter. Tako je. Ja. No. Ne Primož Peterka, ampak Prevc. Ampak Prevc. Je tudi nekaj odgovorov bilo zanimivo. Primož Peterka. Ne? Ja. Oboje PP. Tako je. Ja. No, torej Peter Prevc. Prvi izžrebani prejme darilni bon, ki ga poklanja ženski in moški frizerski salon Ivi. Za gore pa prosim, kar prvega žrebajte. Obam, da bom ta pravga zbral. Pa mu da je pravilen odgovor, ne? Da je pravilen. Seveda, Peter Prevc, Lidija Ule, cesta 9. augusta 56, Zagorje. Bomo še pokazali, da je to res tako. Da je to res, ja. Tako. Ja. Imamo en takšen dogovor, če iz iste družine rečemo, še enkrat žrebamo, ne? Aha. Torej, drugi žrebani pa prejme bon za dve pici v piceriji Čebelica iz Lake. Prosim, še drugega. Ja, tole pa je Peter Prevc, Jure Pribanič, Kopališka ulica 1, 1410 Zagorje. Torej, tudi ta nagrada gre v Zagorje. Žrebamo pa še tretjega, ki pa prejme bon za masažo v kozmetičnem salonu Petra iz Lake. Mhm. Peter Prevc, no to gre pa v Trbovlje. Matej Koren, Klek 11, 1420 Trbovlje. Torej, v mesto, kjer ste vi osvojili tisto lordarsko svetilko. Tako, še napišemo, da je to tretja nagrada. Zdaj bomo pa zastavili novo nagradno vprašanje. Za kateri klub igrata brata Zoran in Goran Dragić? Verjamem, da veste odgovor, da poznate, ne? Sem zdaj z tega zamenjala. Tako, ja. Sta pa dobra, ne? Ja, to bo težko. To bo težko. Mislim, da ne bo. Za ta pravi košarkaš. Bo je na internetu poiskali. Bo šel dom žale. Tako, ja. Upam. Opa. No, prvi žrebani prejme darilni bon, ki ga poklanja restauracija El Trbovlje. Drugi žrebani prejme darilni bon, ki ga poklanja restauracija in pizzerija Naš hram Kisovec. Tretji žrebani pa prejme bon avtohiše Kržišnik za zunanje čiščenje avtomobila. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV, Loke pri Zagorju 22, 1412 Kisovec, lahko pa tudi kar po elektronski pošti na etv@elektroprom.si do 17. marca. No, pred nami je pa še eno žrebanje. Zdaj tole lahko dava semle. To je pa vprašanje bilo iz področja kulture. Šport in kultura gre sta skupaj, ne? Ja. Ba je. To sigurno, da gre. Na kakšni tekmi je pasala kakšna knjiga, ja, ne? Ja, povsod se piše. Tako je. Se more pisati. Se more. Ja. Torej, nagradno vprašanje založbe ETV, oziroma založbe Veti in televizije ETV je bilo. Kateremu pisatelju je tudi avtor romana Deseti brat, ki se je rodil na Muljavi 4. marca 1844, je posvečen vsakoletni literarni pohod v Ivančni Gorici, ki se bo zgodil to soboto. Seveda Josip Jurčič, ne?
to vemo. Prvi žrebani prejme knjigo založbe Ved, Terezije Justinek, Viktor in stopnici za Kino Zagorje. Prosim, kar prvega ali prvo žrebajte. No, evo, ostal med prsti. Jov, tole pa ne bo pravilno, Levstikova pot. Ne. Ne. To. No. Več sreče prihodnič, ne bomo povedali, kdo je napačno odgovoril, ne? Aha. Evo, šentopisnica. Jurčičev pohod. Ja, Zoja Bizjak, Keršičev hrib 21, 1420 Trbovlja. Takole, to je prva nagrada. Evo pa še odgovor. Takole, da je pravilno. To je prva nagrada. Številka ena. Drugi žrebani prejme knjigo založbe Nova obzorja, Upanje, Pravica, Svoboda in stopnici za Kino Trbovlje. Prosim, še drugega žrebajte. Ja, Josip Jurčič, Adam Vrtačnik, Salomine spet Trbovlje. Torej, tudi ta nagrada gre v Trbovlje. Evo, to je druga nagrada. Žrebamo še tretjega. Tretji pa prejme vrednostni bon restauracije El Trbovlje. Prejmo v Poden. Poden. Mogoče kakšen iz Gorenjske, ja. Iz ljubljanskega konca. Ja, to pa veš. Nekaj tudi prije. Josip Jurčič, Stane, Bučevec, Prešernova 6, 1410 Zagorje. Evo, to je pa tretja nagrada. Bližina. Bližina, ne? Tu v našem koncu. Ja. Evo, tako. V redu, to je pa tretja nagrada. Zdaj imamo pa tudi tu novo vprašanje. In sicer, kdo je letošnja nagrajenka Prešernovega sklada, ki jo poznamo tudi po glavni vlogi v filmu Petelini zajtrk? Verjetno ste si ta film ogledali, ne? Petelini zajtrk. Meni se zdi, še Severina je igrala tudi, ne? Lep film. Prvi žrebani prejme knjigo založbe Ved, avtorja Bojana Macuha. Prosim, pusti me na miru in stopnici za Kino Zagorje. Drugi žrebani prejme knjigo Odstiranje za molčanega, ki ga poklanja Študijski center za narodno spravo in stopnici za Kino Trbovlje. Tretji žrebani pa prejme bon kozmetičnega salona Petra. Prav tako na naš naslov odgovore pošljite do 17. marca. Mi dva sva to prijetno delo zaključila, ja. Tudi s pogovorom, ampak glede na to, da se res bliža Planica, še enkrat, pričakujete, da bo prišel svetovni rekord spet v naše noge, roke? Ja, jaz bi se želel, da bi prišel, da bi bil v naše, to se pravi, da bi Planica dobila rekord, pa da bi bil naš. Če pa je tujc, pa tudi dober. Tudi dober, sam da je rekord. Da je... Kdo od naših mislite, da je... Ja, Peter Prevc, še kar. Še kar? Še kar. Pa tudi še kakšen... Tepeš tudi lahko, ne? Tepeš. Mogoče bo Kranjc v formi do takrat, ne? Za Kranjca sem lansket, ki je šel 244 gor, vikrat sem... Ja. Ali pa nekdo, ki bo presenetil. Recimo, jaz sem zelo bral danes, da je Hvala prišel noter v reprezentanco, nazaj. Ki je bil zelo dober, no in tok let nazaj, pa se je pa zgubil. Ne, seveda, on je dol nek iz Ponikve, ne, na Primorskem pa. Prihajajo, deleč. Odhajajo, ja, se vračajo, ne, in ja. To je čar tega športa. Nekateri pa kar naprej ostajajo, ne, in ja, so nekateri, dobri. Ja. Ne. Vi ste potem po vojski. Še kdaj kar tako malo za hec skočili, kakšno? Da, tako malo, ker dokler sem bil tam v Gunclah, jaz sem živel v Šentvid nad Ljubljano, v Gunclah sem tiste mlade fante tudi malo treniral, pa sem tudi malo pokazal. A ne, jaz sem, to se pravi, od 64. pa do 69. leta sem imel tisto lukno, da sem se ukvarjal pri telovadnem društvu TVD Partizan Šentvid, sem imel smučarsko sekcijo in sem jim tam te mlade fante učil skakati. No, potem je prišla Planica, pa služba. Pa še Afrika v mesto. Pa Afrika v mesto, kot da sem se pa je bolj s Planico ukvarjal, pa z literaturo. Tako, mava mi, da materijala še za eno odajo, ampak vse nekaj snemajo zdaj o svetovnih rekorderjih, ne, ja, o nacionalki, tako da... Se.
Bomo še kaj izvedeli o našem tokratnem gostu. Hvala za to, da ste prišli. Pa še kdaj dobrodošli? Ja, ni problem prideti in pozdrav vsem gledalcem, ki bojo to spremljali. Hvala tudi v mojem imenu in po zasavsko srečno. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, Picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.